18. februarja se je iztekel rok za prijavo na teste nadarjenosti. Med šolami, ki zahtevajo tovrstne preizkuse, sta tudi SŠOF, Srednja šola za oblikovanje in fotografijo, ter Srednja glasbena in baletna šola. Najprej smo se ustavili na SŠOF, kjer zahtevajo preizkuse nadarjenosti za njihove 3 programe. Tehnik oblikovanja, fotografski tehnik in pa umetniška gimnazija. Torej, kako izgledajo testi nadarjenosti? Ja, v bistvu pač imaš odvisno od smeri, mislim, koncept je večinoma vsako leto isti, pač narišeš po opazovanju, imaš tudi nekako hočeš zvedeti, če imaš prostorsko predstavo, če imaš kaj pojma o barvah, pa pač nasploh ni nekaj težkega, pač če imaš nek talent, boš zagotovo sprejet, Kakšna je bila pa tvoja izkušnja? Ja, meni je bilo tudi zanimivo, Prvo smo imeli narisati pač marelo, smo nekaj časa, potem smo pa še delali kocke, mogel si narediti 3 kocke, potem pa 4 kocke, pa na vsako izražiti eno čustvo, eno ljubezen, eno žalost, eno sovraštvo, eno pa veselje. In potem si to pa še v eno kompozicijo postavil. So te testi iz leta v leto podobni? Ja, mislim, da so, saj kakor pravim, koncept je skozi isti, pač sam spreminja se malo tako, Kako izgledajo sprejemni izpiti oziroma testi nadarjenosti na SŠOF? Ja, takrat, ko sem bila jaz, da smo 3. letnik, smo mogli riše se stol. Stol smo risali, 2 sta bila postavljena, tako si lahko zbral tistega, in pa si izbereš pozicijo in narišeš ta stol. Ja, različne pozicije, Potem smo mogli pa še, vedno je še nekaj v 3D tehniki, smo mogli 4 kocke narediti iz papirja. Iz papirja plašče smo naredili, smo izlepili skup in na vsako kocko smo narisali en letni čas, da bi predstavljali. Tema je bila 4-letni čas. In pa na koncu smo jih postavili v kompozicijo. Ja, mogli si na eno podlago postaviti, tako da je zanimivo izgledalo. Ja, in to je bilo to. In za vsako nalogo je bilo uro pa pol cajta. Pa ta druga naloga je bila težja. Ja, ta druga naloga mislim, da smo ful dalj časa delali, kar bi jo mogli, tako 3 ure po moje. Se še da zmeniti. Ja. Ste se kaj posebej pripravljali za te sprejemne? Jaz sem šla na en tečaj, en teden sem hodila. Mogoče iz izkušenj ostalih letnikov pred vami, letnikov za vami, se mogoče zadeve kaj ponavljajo? Ne vem. Stol vse ponavlja. Ja, stol je dosti, vedno moraš kakšen tak objekt narisati. Potem enkrat sem slišala, da risarske veščine izkažeš. Ja, se pravi, vsako leto nekaj za 3D moraš narediti. Enkrat slišala sem, da je ene par let pred tem, ko smo mi delali, bilo treba narediti gugalnico iz papirja, ta je bila malo težja. Marelo so že delali, se mi zdi. Takrat, tisto leto, ko smo mi bili, ko smo delali sprejemni izpit, so eni mogli, gimnazija, mislim, da je mogla dežnik narisati, nekaj tanskega, pa še kakšne take stvari dajo. Srednja glasbena in baletna šola opravlja preizkuse nadarjenosti za program umetniške gimnazije in sicer na plesni in pa glasbeni smeri. Punce nam bodo malo več povedale, kako izgledajo sprejemni izpiti. Ja, imeli smo 2 sprejemna, enega iz inštrumenta in enega iz solfeđa. In v bistvu se za inštrument večinoma več pripravljaš, tako da koncu te je mogoče za solfeđo celo bolj strah. Ampak, mislim, niti ni tako grozen, čeprav pol na koncu si pridemo ven in vsi tako, ful mi ni šlo, ful je bilo grozno, mislim, vsaj večina. Ampak, ne vem, sej gre pol na koncu, strah te je, valjda te je strah, saj se že nekako narediš, Ni sploh toliko pomemben, mogoče v tistem trenutku, kako narediš, ampak mislim, kakšne so napake, ampak vse skupaj, ampak bolj kaj pokažeš ti v celoti, kako tebe vidijo kot osebo mogoče ali pa nekako tako, kako se predstaviš. Se pravi, navkljub slabim občutkom ste očitno vse bile sprejete. Ja, smo bile, pa še nekaj glede tega solfeđa je. Zelo redu bilo na tej šoli, saj jaz sem šla na priprave za solfeđo, Tako da, če kateri zdaj osnovnošolci rabijo kakšne priprave za solfeđo, se tle na šoli, saj prejšnje let je bilo tako, jaz ne vem, smo imeli pri profesorjih za solfeđo priprave in imaš boljši občutek, če greš to delati prej in pa je lažje na sprejemcih,
Aha, potem takem šola vlaga v to, da lažje opravite sprejemne izpite. Še kaj dodati? No, sprejemni izpiti pa izgledajo tako, ko prideš noter, se najprej predstaviš, kaj igraš, te vprašajo. Potem moraš zapeti eno melodično vajo, ki imaš napisano na tabli in ritmično, pač a vista, kar pomeni na prvi pogled. Potem pa še neki teorije, akordi, slišanje akordov in intervalov in lestvice moraš znati tudi povedati. Zdaj gremo pa še na drugo stran. Gospodična je rekla, da ona sicer ni imela treme. Kako to? Ja, ne vem, pripravljali smo se dosti prej, pa mogoče tudi izkušnje, pač če imaš veliko izkušnje iz nastopov, pa da enostavno pač nimaš treme. Jaz vem, da sem se iz sprejemnega pač za solfeggio sem se presmejala ven. Pozitivne izkušnje torej. Ja. Tvoja izkušnja? Ja, večino nas je bilo tudi strah, ampak pol, ko ugotoviš, kako so prijazni s tabo in mislim, pol je šlo vse gladko, tako da mislim, bilo je v glavnem vse v redu. Super. Punce, hvala lepa. Še kakšno sporočilo za vse tiste, ki se bodo letos udeležili? Noč se bati, ker ta šola je res v redu in profesori so v redu in mislim, da ne bo problema. Bolj kul šole ni. Prosim? Bolj kul šole ni. Evo, to je to. Ja, preizkusi nadarjenosti niso talent šovi, zato nihče ne zmaga. Na preizkusih nadarjenosti vas bodo ocenjevali profesorji, ki so strokovnjaki na svojem področju. Zato nikakor ne bodite živčni, potrudite se maksimalno in vso srečo. Za Filternet, Žiga Munda.